Čau, novi tutorial o nail artu in tokrat sem naredila kojene valovčke. V bistvu ma tole je bil bolj en test, ker sem hotela sprobati tole tehniko one stroke, one move, en ve rečejo tako, en ve rečejo tako. V bistvu ma eno sliko narediš z eno potezo z dvemi barvami. In tukaj vidite rezultat, na levi roki moram reči, da mi je ratalo lepši kot na desni. Čudno bufe za kaj, glede na to, da sem levičarka, pa zgleda, da sem se na levo roko bolj skoncentrirala, kakor na desno. No, kot vidite, zdaj tukaj bom naredila francosko, itak že veste, kako delam francosko, ampak za tiste, kar ne ve, še enkrat tukaj prikažem. V glavnem, tale tehnika moram reči, da ni enostavna. Kolikor zgleda enostavna, sploh ni enostavna. Ker v bistvu pridejo dve barvi akrilne zmešane na čopiču in potem z eno potezo pač ti narediš sliko. Sej, če boste šli na strica Googla in vtipkali one move ali pa one stroke, ker ima obe imeni, vam bo pokazalo ven in boste videli pač, kako prije to narisano. Evo in tukaj vzaj, kot vidite, imam poševen čopič in na daljšo konico vzamem belo akrilno barvo, na krajšo pa roza barvo. In tukaj zdaj na aluminijasti folji. Jaz sem vzela aluminijasto folijo, ker je lažje, zato ker ne vpliva na barve, lahko pa uporabite tudi kakšno plastično površino. Tukaj je pripravljen čopič. In kdaj veste, da je čopič pravilno pripravljen in barva, kadar se barvi med sabo v sredini prelivata eno v drugo, se pravi, da ni tista odrezava črta. In na tak način se pripravi čopič za risanje s tole tehniko. Se pravim, ni enostavna, je kar zahtevna. Zdi se zelo enostavno, ampak ni, priznam, bo mogla še kar nekaj časa trenirati, da bom tole tehniko izpilila do konca. No in tukaj že grem risati tele valovčke, no, rečemo, ja, ko v obliki valovčko, no, se pole na konci bo res gledalo ko valovčki, no. Ta čist to enostavno tehniko sem, mislim, motiv sem zbrala za sprobati tole tehniko, drugače vem, da tudi rože rišejo na tale način, pa krila od metuljev, v glavnem veliko uporabljajo to tehniko, ne sem zarisati na nohte, ampak tudi slikari uporabljajo veliko to tehniko. No in tako da tukaj, ne vem, če je videti, ampak tukaj sem že imela velike težave za narisati tale valovček. To pa zaradi tega, ker sem imela, imam tudi prevelik čopič. Ta čopič je številka 6, glede na mojo velikost nohtov bi pa mi zadostovala številka 4. Tako da tudi čopič, mora biti ta prava izbira tudi čopiča za risati tole tehniko. No tukaj s tankim čopičem in z belo akrilno barvo grem sem te bele linije poudariti od valovčkov. In zdaj z istim čopičem, pa spet z belo akrilno barvo, grem narediti čist majhne pikice na francoski, da se pač ujame malo s prstancom. Se pravim, no to tehniko bom mogla še izpiliti, ker res, kolikor se na videoposnetkih izgleda ful enostavno, ampak kadar ti sam fizično enkrat probaš, pa vidiš, da ni toliko enostavna ta tehnika. Tako da jo bom mogla res še izpiliti. Ampak na konci mi je bila poslikava vseeno toliko všeč, da sem rekla, ok, naložim video, ne, pa tudi rozo barvo sem izbrala, itak je rožnati oktober, dame, vemo, zakaj je rožnati oktober, ne, poznamo te zadeve, tako da sem rekla, ajde, ok, vseeno, naložim video, tudi če ni poslikava, tako ko je treba. Jaz upam vseeno, da je tudi vam všeč. In to je to, no, nič, jaz res upam, da vam je všeč, uživajte in se vidimo v slednjem videu. Čau, čau!